Omogočim seveda poudarim tistim, ki to želijo, ne glede na izobrazbo, da se nekje uveljavijo. To se ne bo zgodilo danes ali jutri, morda pa pojutrišnjem to trdno verjamem, da delamo predvsem za druge. Ta hip najbrž za nas res ne. Je pa prav, da to na določen način opozarjamo. Jaz sem bolj zgrožena in tukaj bi se mogoče malo bolj pomodila na tistem področju stereotipov, s katerim se mi starejši srečujemo v našem socialnem življenju. Naj bo to na sodišču, naj bo to v normalnih medčloveških odnosih, sosedstvom ali pa recimo ljudmi mlajšimi, ki so še v službi. Mislim, da tukaj bo treba veliko več narediti, da bo ta družba spremenila te stereotipe, s katerimi nas neprestano nekako obkladajo, mečejo v nas in tako naprej. Po drugi strani bi pa še poudarila nekaj, da smo starejši, kar nenadoma, kar pripravljeni prevzeti ali pa nalepiti nase to etiketo, ki je priletela, odpisani. Nismo odpisani, mi se moramo na določen način tudi z našim srečanjem, čezmejnim e-sodelovanjem, kakorkoli to imenujemo, mi moramo izstopiti iz vrste in na stvari opozarjati. Vsak na svoj način. Jaz sem osebno zelo proti, da se človek vda v usodo in ne naredi nič, ker s tem ne pridemo nikamor. Oprostite, cenim vse ljudi. Sem prepričana, da tudi tisti ljudje, ki imajo mogoče drugačno izobrazbo, ne cenim ljudi skozi izobrazbo, skozi njihov karakter, skozi njihovo pristnost, odprtost, iskrenost in sposobnost komuniciranja drug z drugim, s tem pa posredno tudi z možnostjo nekega skupnega, učinkovitega sožitja. In to govorim za ljudi, ki so moje starosti, kot za ljudi, ki so mlajši, torej medgeneracijskim sodelovanjem. Mislim, da je tukaj osnova. Naša želja je, da obstajajo možnosti, da delamo tako ali drugače, odvisno kakšen je ta klub, kaj si bomo izbrali, pa ne, mogoče kaj si bomo priborili za druge. Če pa hočeš vstopiti potem v ta klub, ki ga bomo izborili, je pa to stvar posameznika. Samo ne se vdati v sodo, sedeti pred televizijo in tako naprej in čakati, da čas mine. To je najlažje, ampak hkrati tudi najtežja pot za vse nas. Hvala. Katere stereotipe ste imeli v mislih? V mislih sem imela te stereotipe, da starejši mlajšim odjedamo delo, da smo pravzaprav nepotrebni, ne rabijo nas, naše izkušnje so nepomembne. Kratka, vse tisto, kar pravzaprav zdaj poslušamo, kako nepomembni, odpisani so starejši. Mislim, da je bilo danes izrečeno, mlade bodo dobili delovno mesto, ampak nimajo izkušenj. Mi starejši, ki pa imamo izkušnje, smo pa odpisani, ker jih imamo, ker naš regulativa, zakonodaja nam pove, kdaj moramo se upokojiti, iti v penzion, v navednicah govorim, skratka, od kdaj nas ta družba ne rabi več.